danes v Pomurskem dnevniku. Zaradi stavke zdravnikov že jutri težave. V ptujski bolnišnici stavkajo vsi zdravniki. Nove pridobitve na Slovenski ulici. Predsednik ZDA Donald Trump. Vreme jutri bo oblačno s padavinami. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Včeraj se je začela splošna stavka zdravnikov in zobozdravnikov v obliki omejitve dela stavkajočih zdravnikov na 40 ur tedensko. Vodstvo splošne bolnišnice Mursko Sobota poudarja, da za enkrat ne odpovedujejo že načrtovanih operacij in pregledov, a da se bodo prve težave zaradi pomanjkanja zdravnikov pokazale v operativni dejavnosti že jutri. Na stavko so se splošni bolnišnici Murska Sobota dobro pripravili, nam razlaga strokovni direktor. Ko mi smo pač pristopili že ob napovedi stavke k različnim scenarijem in nekako zastavili tako, da bi vsaj prvih nekaj dni delo več ali manj nemoteno potekalo. Dejansko smo nekoliko zmanjšali število prisotnih zdravnikov, poskušali ohraniti vrt obseg, ki je pač bil predviden, tudi ko ne bi prišlo do stavke, in res moram priznati, da so se kar sodelavci, zdravniki angažirali, da je delo predvsem v tej želji ne škodovati pacijentom, zagotoviti tisto, kar pacijenti pričakujejo, tudi celoten program predvideni obseg dela opravili. Nismo odpovedovali operacijskih, nismo ambulant odpovedovali. Stavke bolniki sicer še danes niso občutili. Zaenkrat ne. Tako da je vse normalno šlo skozi. Vrste se delajo, ampak to tako ali zdaj, če bi stavkali, ali ne so vrste že ponovade. Vse je bilo normalno, prijazni, kak zmeraj, čakala, tudi nisem preveč dolgo, tako da sem zadovoljna. A se bo situacija že jutri nekoliko bolj zaostrila? Predvsem v operativni dejavnosti je malo vprašanje, če bomo uspeli vse operacije zagotoviti. Zdajkrat bomo poskušali vsaj tem bolnikom, ki so že tukaj, pa za to poskrbeti, tudi če bo treba kdaj malo potegni delovnik čez tretjo uro. Tako da bomo verjetno še danes pa jutri v celoti pokrili predviden obseg dela. Za petek bodo že težave, zagotovo pa naslednji teden. Takrat bo namreč zelo težko delati kaj več od nujne medicinske pomoči. Bolnišnici zato vsak dan sprejmajo nov plan dela. Scenarije pripravljamo več ali manj sproti. Vsak zdravnik ima pravico se tudi odločiti sam prostovoljno, ali bo stavkal, ali bo kakorkoli, tudi kljub temu, da načelno stavka, še pripravljen sprejeti neki večji obseg dela, in mi bomo dejansko potem v sprotnem dogovarjanju praktično za vsakim zdravnikom tudi poskušali doreči, kakšen bo obseg dela za naslednji dan. Bojimo se samo tega, da bi res bilo treba tik pred predvideno storitvijo nekaj programov odpovedovati, ampak zagotovo naslednji teden brez tega ne bo šlo, vkoliko ne bomo uspeli dobiti večjega števila zdravnikov, ki bi svoje delo opravljali. V regijski bolnišnici je trenutno zaposlenih 79 specialistov, nekaj čez 60 specializantov in 10 pripravnikov. Brez težav bi ob stavki delo potekalo nemoteno, če bi imeli okoli 120 specialistov, še doda Grabar. V ptujski bolnišnici so se stavki pridružili praktično vsi zdravniki. Kot so sporočili iz bolnišnice, so razlog za tako visoko stopnjo podpore prekomerne obremenitve zdravnikov, še zlasti pa zelo slabi pogoji dela. Dejstvo je, da je sistem v zadnjih letih nekako zapadel v neko situacijo, kjer imamo na eni strani izrazite možnosti, izrazite zahteve, izrazite obljube po ne vem kakih storitvah. Na drugi strani pa seveda, sploh lahko rečem za bolnišnico Ptuj, imamo bistveno premalo potrebnih resursov, pa naj bo to začetek okrog denarja, investicij, kot seveda tudi izraženih kadrovskih težav in ostalih. Direktor bolnišnice še opozarja, da se sistem lahko zruši že konec tedna. Mestna občina Murska Sobota se zelo trudi z oživljanjem središča mesta. Zapuščenim stavbam dajo vsebino, ljudi pa v središče mesta vabijo tudi številnimi prireditvami. Kljub temu pa je kar nekaj prostorov še vedno zapuščenih, a ne za dolgo, saj bodo nekateri vsebino dobili že ta mesec. Prostore na Slovenski ulici, v katerih je zadnjih nekaj let bila kitajska trgovina, so že v poletju izpraznili. Takrat je soprog lastnice prostorov Franz Weindorfer povedal, da se za najem prostorov zanimajo iz celotne Slovenije.
Weindorfer pa je za sobotainfo.com potrdil, da so prostori dobili novega najemnika in sicer se na Slovensko ulico vrača Kitajska trgovina. Že kar nekaj časa pa samevajo tudi prostori gostinskega lokala Rdeči baron. Zato se je mlada podjetnica Mateja Čepe odločila, da mu vrne življenje in dušo, ki ga je ta lokal pred časom že imel. Ker Čepejeva želi prispevati k obuditvi Slovenske ulice, se je tudi odločila za ta korak, da ponovno uživi enega od lokalov v središču mesta. Danes zjutraj so bili znani rezultati 58. predsedniških volitev Združenih držav Amerike. Čeprav so vse ankete pripisovale večjo prednost demokratski kandidatki Hillary Clinton, je vendarle več glasov dobil Donald Trump. Na murskosoboških ulicah smo preverili, ali so Pomurci in Pomurke pričakovali takšen rezultat. Ste spremljali ameriške volitve? Ja. Ste pričakovali takšen izid? Pa niti ne. Za koga bi vi volili? Ja, jaz osebno za Trumpa. Ja. Zakaj? Pa malo klovnostva treba biti v ameriškem sistemu tudi. Koga bi pa vi volili? Pa tudi Trumpa, če bi tako še izbiril. Car je za Donald je bilo 100%. Ste spremljali ameriške volitve? Ja. Ste pričakovali takšen izid? Skoraj, ja. Bi tudi, koga bi pa vi volili? Jo, to se ne bi se odločila, ali mislim, pa mogoče, ka bi tudi tak. Kaj pravite na to, da bo prva dama Slovenka? Super. Super, varno malo prišli v svet. To je lepo, ali mi ne bomo nikako toga imeli. Ja, to je pa fajn, samo če bomo imeli kaj koristi od nje. Kaj bo po vašem mnenju? Bo Slovenija zdaj prepoznavnejša po svetu? Mogoče, ja, ka nas ne bojo zamenjevali z Slovaško. Policisti policijske postaje Murska Sobota in kriminalisti sektorja kriminalistične policije policijske uprave Murska Sobota so na območju upravne enote Murska Sobota v 4 primerih našli in zasegli prepovedano drogo konopljo. Policisti in kriminalisti so v mesecu septembru na polju 63-letne občanke našli in zasegli 22 sadik prepovedane droge konoplje. V mesecu oktobru in novembru pa so na podlagi odredbe okrožnega sodišča v Murski Soboti opravili 3 hišne preiskave. V 2 primerih je bilo pri 23 in 46-letnema občanoma najdeno in zaseženo okrog 4 kg posušenih vršičkov, prepovedane droge konoplje in 9 sadik posajenih v lončku. V 3. primeru pa je bilo pri 32-letnem občanu zaseženo okoli 400 g prepovedane droge konoplje v paketih. Zoper vse osumljene bo podana kazenska ovadba zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja, neupravičene proizvodnje in prometa s prepovedanimi drogami, nedovoljenimi snovmi v športu in predhodnimi sestavinami za izdelavo prepovedanih drog. Soboški grad je najpomembnejši kulturno-zgodovinski spomenik lokalnega pomena v mestni občini Murska Sobota in je v celoti namenjen izvajanju javnih programov občine in javnih zavodov. Vendar pa kljub vsej svoji veličini grad zadnja leta propada in je potreben prenove. Na sobotainfo.com pišejo o konkretnih novih pridobitvah, ki se obetajo v prihodnje. Mi pa si v nadaljevanju poglejmo še kratke novice. Pa si poglejmo, spoštovane in spoštovani, še kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bilo precej jasno. Opoldne so 3 stopinje Celzija izmerili v Lendavi, stopinjo manj je bilo v Murski Soboti in v Radencih. Le 1 stopinjo nad Lediščem pa je opoldne bilo na Goričkem. Jutri bo sprva oblačno, dopoldne bodo manjše padavine postopno povsod ponehale, meja sneženja se bo dvigala. Popoldne bo ponekod prehodno posijalo sonce.
Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do 3, najvišje dnevne pa od 3 do 8. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro oblačno s padavinami, vmes bo tudi snežilo. Čez dan se bo nekoliko razjasnilo, dnevne temperature se bodo gibale okoli 7 stopinj Celzija. V petek bo oblačno s padavinami, ponekod bo snežilo do nižin. Dnevne temperature se bodo gibale okoli 6 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo bolj oblačno, a bo še suho. Zjutraj bo ponekod megleno. Dnevne temperature se bodo povzpele do 4 stopinj nad lediščem. Toliko od ustvarjalcev Pomurskega dnevnika danes. Bodite z nami tudi jutri v istem času na istem programu ter seveda ne spreglejte naših video vsebin tudi na spletni strani www.tvdea.si. Preživite kar se da lep večer še naprej in srečno do jutri.